Mladi, kultura in čarobni vrt. Z enim imenom Junijska večera 2024. Razposajeni mladi glasbeniki, pisano občinstvo in čudovit naraven ambient. Popolna kulisa za uvod v poletje. Glasbeni center Do Re Mi se po uspešno izvedenih junijskih večerih v lanskem letu tudi letos z veseljem vrača na oder pred festivalno dvorano Bled. Letos je Glasbeni center Do Re Mi skupaj z Zavodom za kulturo Bled pripravil 2 junijska večera. Kaj vse smo lahko slišali v teh 2 večerih, nam je zaupal ravnatelj Glasbenega centra Do Re Mi, Primož Kerštan. Letos smo naredili en tak pregled celega šolskega leta, ki je minil, tako da smo se lotili nekaj točk iz našega prazničnega koncerta. Lotili smo se našega orkestra, oziroma naš orkester je nastopil, ker je letos imel pomembno gostovanje v Franciji. Prvič so gostovali v Franciji, so se predstavili s programom, ki so ga izvajali tam, pa še nekaj drugih točk smo dodali. Predstavili so se naši tekmovalci, ki so letos zelo uspešno zastopali Do Re Mi in Bled in Slovenijo. Dosegli so bronasto, 2 srebrni in zlato nagrado in nastopale so še razne komorne skupine, vsi zbori. Tako da je bil program zelo pester in se mi zdi, da je bilo tudi za poslušalce zelo zanimivo. Zaupal nam je tudi, kakšni so glasbeni načrti za poletje. Šolski plani so najprej počitnice, potem poletna šola tradicionalna v Adragasu, na katerega vabimo vse učence, do 1. julija so še prijave odprte. Naslednje šolsko leto se pa lotimo novih projektov, novega prazničnega koncerta in gremo novim izzivom naproti. Na poti na Bled lahko opazimo transparent, ki vabi na junijske večere. V rokah pa držim lepo oblikovano vabilo. Pa bi vas zdaj želela vprašati, od kje vam navdih za oblikovanje? To je v bistvu vsak dogodek sam zase, se razkrije, ko daš namero, da naj se razkrije, kako naj bo oblikovan. Eni so bolj igrivi, eni so bolj resni in Do Re Mi mislim, da ima tak renome igrivosti in iskrivosti, sploh pa takole na poletje z rožicam, junijski večer, in mislim, da se ta lahkotnost potem odrazi tudi v tiskovinah. Zelo lepo je videti, da Zavod za kulturo podpira kulturo krajevnih mladih umetnikov. Anja, vi ste letos prvič vključeni v ta dogodek. Bi nam lahko povedali, kako ste ga doživeli in kaj načrtujete za prihodnje leto? Ja, drži. Doživela sem ga kot res lep dogodek ob Blejskem jezeru, ki pritegne veliko lokalnega prebivalstva, požanje veliko navdušenja, pričara krasno atmosfero, tako da se nadejam, da ga bomo priredili tudi prihodnje leto, morda v večjem, manjšem obsegu, z nekoliko spremembami, ampak v glavnem se nadejam ponovitve. Kot Do Re Mijevci sami pravijo, so junijski večeri na prestižni lokaciji s pogledom na Blejsko jezero odlična priložnost, da lahko predstavijo delo Glasbenega centra Do Re Mi pred iztekajočim se šolskim letom in s tem obogatijo kulturno podobo kraja pred začetkom poletne sezone na Bledu. Učenci pa se še zadnjič pred odhodom na počitnice predstavijo svojim staršem, občanom in naključnim obiskovalcem. Vprašali smo tudi nastopajoče, s čim so se nam danes predstavili, kako jim je bilo nastopati oziroma kaj jim je bilo najbolj všeč. Jaz sem igrala prečno flavto in zelo mi je bilo všeč, ko smo pač igrali, pa so nas vsi tako gledali navdušeno. Pela sem. V zboru? Ja, v zboru. Jaz igram bobne, meni je pa zelo všeč lokacija. Ful dober je bilo, pa pela sem v pevskem zboru Leva in čarovnico Maro. Jaz sem pela v zboru in ful mi je bilo všeč, da sem imela sola. Jaz igram prečno flavto, pa zelo mi je bilo všeč, ker smo gledali na jezero. Igram klavir, pa ful dobro mi je bilo danes nastopati, pa tudi ta lev mi je bil všeč, ker smo kar ponovili. Danes sem nastopala v zboru, pa
Nisem imela nič treme. Ja, pač igral sem klavira, no. Pa ja, dosti je bilo dobro, no, ker smo klej, pa se vse vidi na bleta, no, pa malo tako, ja. Kaj vam staršem pomeni možnost, da se mladi glasbeniki predstavijo na junijskih večerih? Super! Olajšanje za en večer, zaključek super sezone, cel let, ko smo držali pesti, čez vse vaje, pa siljenje, pa žurke, pa tole, da je v super ambientu, pa babice pa detki pridejo, pa malo tujci, ki navijajo za naše otroke, top. Ogromno, zato ker vadijo celo leto in se trudijo in to je en tak način, da se pokažejo tudi še širši javnosti. Mladi glasbeniki iz Do Re Mija so naredili lep glasbeni uvod v poletje in skupaj z njimi se veselimo tudi poletnih glasbenih dogodkov v okviru Zavoda za kulturo Bled.